Mogoče je živela pravljica, a to ni bila navadna pravljica, to je bila posebna pravljica. V tej pravljici sem živela jaz, mladost, ki sem se odločila, da grem na obisk do tete Mete. Teta Meta je stara modra gospa, pravijo, da je drugačna in posebna, a vendar vedno pripravljena sprejeti kakršnokoli drugačnost. Ker nisem vedela, kaj bi sama seboj, sem vprašala teto Meto, kako naj si krajšam čas. Teta Meta mi je modro odgovorila: pojdi na moje dvorišče, tam je skrit zaklad in če boš dobro pogledala, ga boš tudi našla. Tako sem se polna pričakovanj podala na lov za zakladom. Dvorišče je bilo polno stvari, kakršnih še nikoli nisem videla. Hitro sem spoznala, da zaklada ne bo tako enostavno najti. In tako sem hodila in hodila, iskala in iskala in prispela do sfinge. Jaz sem skrivnostna mačka, ki tiho predem ter opazujem okolico s svojimi velikimi modrimi očmi. Ko sem opazila mladost, sem jo prav hitro s svojim priliznjenim glasom ogovorila: jaz sem sfinga, ki ga žinga. Odgovorim ti lahko prav na vsako vprašanje. In res, prav mladost je imela vprašanje, ki je mešalo štrene, odkar je prišla na obisk k teti Meti. Povej mi, sfinga, ti, ki izgledaš prijazna ter iskrena, kje na tem dvorišču se skriva zaklad, ki si ga tako močno želim? Zvito sem se zasmejala in ji odgovorila: zaklad je na vrhu drevesa, ki se rogovili tam za mojim hrbtom. Lezaj nanj in na vrhu boš našla zaklad, ki ti bo spremenil življenje. Zahvalila sem se in odhitela do rogovilastega drevesa. Drevo je izgledalo majhno, zato sem hitro skočila nanj in začela plezati. Plezala sem in plezala, vendar vrha nisem mogla doseči. Bolj kot sem plezala, bolj je bil vrh oddaljen. Ko pa sem bila že tako izčrpana, da nisem mogla več nadaljevati, sem se vrnila k sfingi in jezno zabrusila, da zaklada ni mogoče doseči. Razočarana in jezna, ker me je sfinga prinesla okoli, sem se odločila, da sama poiščem zaklad. Iskala sem in iskala, malo jokala, malo zaspala in prispela sem do upornika. Sem upornik. Živim na dvorišču tete Mete že zelo dolgo časa in skrbim, da na dvorišču krivici ni prizanešeno. Ni bilo dolgo, ko mi je mladost potožila, kako grdo jo je okoli prinesla sfinga. Že dolgo časa poznam staro znanko sfingo ter njeno hinavščino. Čas je, da se vrneš do sfinge in se jo upreš. Na dvorišču velja, da se moraš krivici upreti in to boš tudi storila. Pojdi do sfinge in se ji maščuj tako, da ji odrežeš noge in jo prisiliš, da pove, kje je zaklad. Na to zaklada ne smeš obdržati zase, vendar ga moraš deliti z drugimi. Mladost se je odločila, da me bo upoštevala in je odšla proti sfingi. V mislih sem že kovala načrt, kako bom potešila svojo jezo, a zaslišala sem glas. Ne poslušaj upornika, saj oblast imam jaz, vsemogočni vladar tega dvorišča. Na dvorišču veljajo moja pravila, ki se jih nikakor ne sme kršiti. Prepovedujem ti maščevanje in ti zagotavljam, da boš vsako neupoštevanje mojih pravil kasneje še močno obžalovala. Če mi prinese zaklad, si ga bova razdelila. Drugi pa delež zaklada ne smejo dobiti. Saj boš le tako dobila moč, s katero boš tako kot jaz vladala temu dvorišču. Postala sem zmedena. Nisem vedela, ali naj poslušam upornika, ki mi pravi, naj zaklad delim z drugimi, ali vsemogočnega, ki mi ponuja oblast in polovico zaklada. Po eni strani sem se hotela maščevati, po drugi strani pa me je zamikala moč, ki bi si jo lahko pridobila. Ker se nisem mogla odločiti, katera odločitev je prava, sem odšla po nasvet do mišje noge. Jaz, mišja noga, sem prijazna in ljubeznivo bitje. Prepotovala in videla sem že cel svet.
Mladost mi je zaupala svojo težavo in me prosila, naj ji povem, koga naj posluša, upornika ali vsemogočnega. Nasmejala sem se in modro odgovorila. Ne bom ti povedala, katera odločitev je prava. To moraš spoznati sama. Lahko ti le svetujem, da obiščeš Raketo, saj mislim, da je ona tista prava, ki ti lahko odpre oči in ti pomaga, da se pravilno odločiš. In res sem odšla Raketi naproti. Hodila sem in hodila, igrišče pa se mi je zdelo vedno manjše in počutila sem se že zelo domače. Končno sem le prispela do velike železne Rakete, ki že kar nekaj časa sameva na Metinem dvorišču. Vsa zaprašena že dolgo ne uporabi. Sem se razveselila obiska, saj me že dolgo ni nihče obiskal. Kaj šele, da bi se z mano kdo kam popeljal? Mladost mi je razložila, da jo je poslala Mišja Noga in da potrebuje moja pomoč. Raketa, jaz pa sem odgovorila. Odgovora, ki ga iščeš, ne boš našla na tem igrišču. Predlagam ti, da se usedeš vame, skupaj pa se bova popeljala okoli sveta. Ko se bo vrnila, boš pa le mogoče našla zaklad, ki ga že tako dolgo iščeš. In to brez pomoči upornika ali vsemogočnega. Vstopila v Raketo in odleteli sva daleč proč v nebo. Minile so ure, dnevi, meseci in leta, ko sem se naposled le vrnila na dvorišče tete Mete. Bila sem drugačna in tudi na dvorišče sem gledala drugače kot pred odhodom. Vse je bilo bolj tiho in umirjeno. Ko sem prišla do upornika, da bi mu sporočila, da noče maščevanja, mi ni odgovoril ničesar. Stal sem nepremično kot kip in bil popolnoma tiho. Na to sem odšla do vsemogočnega, da bi mu povedala, da si ne želim moči in oblasti. Stal sem nepremično kot kip in bil popolnoma tiho. Na to sem odšla do Sfinge, da ji sporočim, da jo oprostim za njena dejanja. Bila sem nepremična kot kip in popolnoma tiho. Zdelo se mi je čudno, da biti na dvorišču ne slišim več, a zato se nisem preveč brigala in se odločila, da se odpravim do tete Mete. Ko sem prišla do tete Mete, me je le ta vprašala. Si našla zaklad, ki si ga tako dolgo iskala? Odgovorila sem mi, da sem spoznala, da vsebina zaklada ni tako pomembna, kot je pomembna pot, ki jo moraš prehoditi, da do zaklada sploh prideš. In prav to pot sem zelo dobro opravila. Še zadnjič sem pogledala vsa bitja iz dvorišča, se nasmejala in odšla novim dogodivščinam naproti.